Petra Majdič, slovenska junakinja olimpijskih iger, za zdaj še ostaja v bolnišnici v Vancouvru. Petra se sicer dobro počuti, zdravniki pa naj bi danes odstranili drenažno cevko. Po posegu se bodo odločili, če bo lahko Petra zapustila bolnišnico in se preselila v olimpijsko vas v Vistlerju. In vsekakor ni prav nobenega dvoma, kdo je ime tega tedna. Petra Majdič. Upanje, želja, tragedija, solze, bolečina, pogum in zmaga. Vse v takih odmerkih, da so zavrela čustva in padale solze. To je omaž utelešenju olimpijskega duha, herojskemu naporu, zmagoslavju volje. Naš poklon Petri Majdič. Ki upa in ki si upa. O njej sta Slovenija in svet ta teden izvedela vse. O sanjah, strahovih, o padcih in vzponih. Vse, kar delaš, delaj dobro in pošteno, so njene besede iz časov, ko se je šele vzpenjala. Imela bom predvsem dobro šolo za življenje. Tekmujem za to, da bom pač izboljšvala svoje rezultate. Če bo kakšna zmaga, še bo super. Vse ostalo se bomo samo trudili, da bomo dosegli super rezultate. Petra Majdič, ko začneš zmagovati, v bistvu te redko kdo lahko še ustavi. Kar je za ene nespametno gladiatorsko ogrožanje lastnega življenja, je za druge pogum, moč, vztrajnost in sposobnost preboja prek pregovorno slovenskih predsodkov o usodnosti majhnosti, o krivičnosti usode. Odnehati je potem le še beseda. Dobili smo opomin, da upanje lahko premaga nesrečo in dokaz, da se je zapisala ne le v zgodovino svetovnega športa, ampak tudi v globine src. Kaj je športni duh in kaj je v življenju res pomembno, pa je dokazala že dolgo prej. V življenju ne moreš imeti vsega. No? In, trenutno je moja pot že par let. Več imam samo tek na smučeh. Šprint je le taka disciplina, da ena napaka, zgubiš vse. Vse boš ti tudi. Če imaš res močno željo, cela stvar se stane k temu, da se ti izpolne. Tako da je želeti, možeš zelo močno pa tudi delati. V naciji, ki elita vsak teden postreže z novo afero, medtem ko pred očmi obupanega ljudstva propada zdravstvo, sociala bledi, vrednote pa so požgane. V državi, kjer več od trdega dela štejejo zveze in poznanstva, so takšni pravi junaki. Če zmorem jaz, zmore vsa Slovenija. Nikoli se ne predati, če tudi smo večkrat na kolenih, vedno lahko vstanemo, vse lahko naredimo. To so besede Petre Majdič po zmagi volje, po tekmi življenja. Tekmi, ki je naciji dala več upanja kot obljube vseh dosedanjih vlad skupaj. Tekmi, ki je Slovence spet spomnila, da smo nacija borcev in da lahko izgubimo skoraj vse. Če le imamo srce, lahko zmagamo. Za srečo pa vsem treba narediti, dajte prvi korak. Jaz sem ga. Upam, da je dobra motivacija za vse vas, kadar kaj v življenju poskušate. Verjemite mi, vreden je.